V društvu se združujejo strokovnjaki z področja strojništva in z njim povezanih strok, da bi z organiziranim delom uspešneje reševali strokovna vprašanja, prispevali k razvoju stroke, uveljavljanju inovacij in širjenju znanja. V najboljših časih je bilo naših članov prek 300, 360, 370. V zadnjem obdobju je število članstva sicer nekoliko upadlo, vendar nas je še zmeraj krepko čez 150. V ospredju njihovega delovanja so štiri ključna področja. Prvo področje je pomembno, izobraževanje naših članov, mladih članov. Drugo področje, strokovne ekskurzije doma in v tujini. Tretje področje so potem družabna in pa strokovna srečanja. In pa četrto področje, nekje delo v sekcijah. Seveda smo vsi zaposleni v gospodarstvu ali pa v izobraževanju in vsak lahko na svojem delovnem mestu da svoj prispevek tako delodajalcu kot gospodarstvu nasploh. Čeprav svoje vrste težje privabljajo nove člane kot nekoč, znanje namreč ti lahko pridobivajo tudi drugače, pa se še vedno trudijo, da se jim pridružijo takoj po študiju.